V današnjih novicah med drugim. Nosilci gibanja odličnosti so ljudje. Ženskam pripada pol zemlje, pol neba in pol moči. Dnevi zeliščarstva v Beli krajini vnovič dobro obiskani. Lepo pozdravljeni. Vse življenje stremim in se borim za odličnost, je v prejemu velike nagrade odličnosti in mojstrstva dejal akademik Tadej Bajt. V Brežiškem gradu se je danes namreč odvil 28. forum odličnosti in mojstrstva, na katerem so govorci iz različnih področij prepletali misel o nadpovprečnosti, ki bi nas pripeljala do družbe odličnosti. Kopijo dela osrednjega dela grba, ki stoji nad vhodom v Brežiški grad in so jo posebej v ta namen izdelali v konzervatorsko-restauratorski delavnici Posavskega muzeja, sta nagrajencu predala brežiški župan Ivan Molan in predsednik Ustavnega sodišča Republike Slovenije Rajko Knez. Akademik Tadej Bajt je poudaril, da je vesel, da je med globalizacijo lahko deloval in raziskoval v domačem slovenskem znanstvenem okolju. Vidimo, da danes mnogi mladi odhajajo v tujino in da se z njihovimi rezultati znanstvenega dela Slovenija ne bo mogla ponašati. Kar pomeni, da moramo še bolj delovati v smislu odličnosti, v smislu mojstrstva in ustvariti pogoje, da bodo mladi ostali doma, še dodaja letošnji nagrajenec. Nosilci gibank nad povprečnosti, odličnosti in mojstrstvu so namreč ljudje, ki so nam za zgled ljudje, ki povezujejo teorijo in prakso. To zamisel udejanjamo že več kot četrt stoletja, ponosno izpostavlja pobudnik forumov. Mi smo želeli, da v Brežicah sprožimo še dodatno gibanje k nadpovprečnosti. Mi se zavedamo, da je praktično kakovost, ki prehaja v odličnost ključnega za nadaljni razvoj vsakega okolja. Slavnostni govornik, predsednik Ustavnega sodišča Republike Slovenije, se je v nagovoru vprašal, katere so tiste vrednosti, ki bi ustvarile človeku bolj prijazno družbo. Pri delitvah ekonomske narave lahko presežemo z nekaterimi ukrepi, gre lažje, medtem ko pri vrednostnih delitvah je to precej težje. Življenjski cilj vsakega posameznika je namreč vedno enak – napredovanje v dobrem. 28. forum odličnosti in mojstrstva v Brežicah je prepletal tri stebre vsakdanjega našega življenja – ekologija, šolstvo in gospodarstvo. Krkino strmenje k odličnosti na vseh področjih je slikovito predstavil njen prvi mož Jože Colarič, ki je član strateškega odbora foruma od vsega začetka. V občini Mokronog Trebevno pa se veselijo priznanja za projekt Športni center Trebevno in dozidava šole, saj so zanj prejeli Zlati svinčnik za odlično realizacijo 2019. Gre za strokovno priznanje Zbornice za arhitekturo in prostor Slovenije. Zbornica podeli priznanja tistim projektom, ki ustvarjajo kakovostni prispevek k grajenju lokalnega okolja in kot takega so prepoznali tudi projekt na Trebevnem, za katerega je bila odgovorna projektantka Mojca Gregorski, ki je skupaj z županom Antonom Mavrom tudi prevzela nagrado. Vesel in ponosen sem, da je bil tudi naš projekt prepoznan kot poseben, izjemen in odličen. S projektantko smo ves čas iskali optimalne rešitve, ki so na eni strani zadostile strogim pravilom in modernemu dizajnu, na drugi pa bodo praktične za uporabnike. Odzivi kažejo, da smo bili uspešni. Otroci in učitelji se v novih prostorih počutijo odlično, odgovorna projektantka naše naložbe pa je prejela visoko stanovsko priznanje. Kot so zapisali v obrazložitvi, je dozidava šole umeščena na ozko pobočje pod idilično vaško silhueto in nadaljuje niz šolskih učilnic in vrtca, delno okopana, popolnoma lesena telovadnica, pa oblikuje manjši trg in vstopno ploščad. Oblikovanje volumnov in streh je prilagojeno okoliškemu kontekstu, da bi dematerializirali veliko stavbno maso. Zasnova prostorov je racionalna in fleksibilna.
Dobrnič je včeraj gostil najštevilčnejši letni zbor slovenskih žensk v spomin na 76. obletnico prvega kongresa Slovenske protifašistične ženske zveze, ki je bil 17. in 18. oktobra 1943, na katerem se je zbralo 180 žensk. Kot pravijo v društvu Dobrnič, ki skupaj z občino Trebnje in Združenjem borcev za vrednote NOB Trebnje pripravljajo vsakoletno prireditev, prenašajo tedanje vrednote na vse. Tukaj pridejo otroci, tukaj pridejo mladi. To ni ena tukaj deklarativna nekako pripovedovanje o pravicah. Tukaj se s tem živi. In da vse te pravice, ki so si jih takrat izborile mame, ženske, ki so podprle tudi narodosvobodilni boj, mnoge so izgubile svoje življenja, pridobile nam pravice, da ni to danes samoumevno. Rdeča nit govora letošnje slavnostne govornice Žive Vidmar je bila zauzemanje za enakopraven položaj žensk v politiki. Ženskam pripada pol zemlje, pol neba in pol moči, je med drugim dejala. Do nekega položaja še pridemo, potem je pa odvisno vse, ne od nas samih, pa naše podpore okolice, ampak je odvisno od voditeljev političnih strank, ali bojo spustili naprej na boljša mesta, v bistvu tudi ženske. Čemur je pritrdila tudi ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek, ki se srečanja v Dobrniču v zadnjih letih udeležuje v različnih vlogah. Pravzaprav sem jaz edina predsednica parlamentarne stranke v naši državi, kar je kar mal, bom rekla, lahko tudi čudno. Skratka, to podpora ženskam iz preteklosti in tudi v prihodnosti. Zato še danes ostajajo iste teme, na katere opozarjajo ženske. Torej, ženske smo prišle do volilne pravice, ne pa seveda še do popolne enakopravnosti. Vesela sem vseh takih pozitivnih dogodkov, ki prinašajo lepe spomine na preteklost. V kulturnem programu so nastopili Trebanski občinski pihalni orkester, učenci in učenke podružnične šole Dobrnič in društvo Aleksandrinke. Začetki šolstva na Dolžu segajo v leto 1919. 100 let pozneje je ta podružnica matične osnovne šole v Stopičah središče življenja v kraju ter nosilka kulture in znanja v najširšem pomenu. Ki tu se začali, prav se počel, da ide za srečo, za sočeni sem. Ki tu se začali, prav se počel. Otroci, njihovi starši, učitelji in vodstvo šole so obeleževali visoki jubilej ves teden, tudi slavnostno prireditvijo. Začetki pred 100 leti pa so bili precej drugačni. Bili so drugi standardi, normativi, drugi pogoji za samo življenje, infrastruktura in pa tudi v šoli je bilo povsem drugače. Šola leta 1919 ni potekala v tej čudoviti zgradbi za nami, ampak je potekala v zasebni hiši. Šolska stavba je bila zgrajena 20 let pozneje, med vojno je bila požgana, leta 1947 pa obnovljena. Pogoji za delo, za samo izobraževanje so bili pa v preteklosti res težki, normativi so bili bistveno drugačni kot so danes. V razredih je bilo 65 otrok, poučevala jih je ena učiteljica, tako imenovani enorazredni pouk. Morda še najbolj veseli to, da število otrok v zadnjih letih narašča. Pred 2 letoma so šolo tudi celovito energetsko obnovili. Še posebej v manjših krajih šola ni samo nekam, kam grejo otroci v dopoldanskem varstvu, ampak svojim programom zapolnijo nek kulturni program kraja. Seveda starši se združujejo ne samo na govorilnih urah, tudi na dogodkih. Tako da v bistvu je šola ratala največji magnet, tist, kjer se ljudje združujejo. Podružnična šola na Dolžu se lahko danes postavi v bok vsem šolom v Sloveniji, kar zadeva pogoje za delo in številne uspehe njenih učencev. Belokranjski ponudniki izdelkov iz zelišč pa so pod okriljem Zika Črnomelj 3. leto zapored pripravili dobro obiskane dneve zeliščarstva v Beli krajini, ki so jih letos razširili z razstavo sadja in medenih izdelkov. Zdelo se nam je pomembno, da se v okolju povežemo, da vse to, kar paše skupaj, to je zeliščarstvo, sadjarstvo in čebelarstvo, povežemo in seveda predvsem najmlajši generaciji približamo to področje.
Poleg osveščanja je bila tridnevna prireditev prepletena s različnimi predavanji, delavnicami in razstavami, ki so jo sklenili pred črnomaljskim kulturnim domom, s tržnico izdelkov iz zelišč, sadja in medu ter sejmom izmenjave semen in sadik, namenjena tudi promociji. Na te dneve pridejo vse generacije, od najmlajših, šolske mladine, starejših, družine z otroci. In najlažje takrat prikažeš svoje izdelke, pomen prehrani, v kozmetiki, v zdravstvu in podobno. Kar nekaj Belokranjcev se ukvarja s sajenjem zelišč, vedno več pa tudi s predelavo. To dopolnilna dejavnost dopušča na kmetijah, tako da tukaj so lahko številni izdelki, tako slani, sladki, žgane pijače, čaji, ki jih naše kmetije recimo, kolegice imajo bolj mogoče kozmetični program. Je zelo širok spekter zeliščnih izdelkov možen. Kar je bilo moč videti tudi na tokratni tržnici. Našo pozornost pa je pritegnila tudi razstava sadja, ki so jo, kljub temu, da letos jabolk in hrušk skoraj da ni, pripravili člani Belokranjskega sadjarskega društva. Za tega smo pač si mogli sposoditi jabolka iz drugih območij. Nekatero sadje pa je v Beli krajini, predvsem kutine, orehi, lešniki, kaki, to so pa nabrali. Slaba je tudi letošnja čebelarska letina. Med je sicer kakovosten, a ga je zelo malo, pravijo čebelarji. Bo treba biti kar previden, ker smo pridelali komaj eno tretjino nasprem normalnih količin medu. Če hočemo, da si popolnimo svoje zaloge, da uštimamo svoj obrambni mehanizem pravočasno, bo treba kar pravočasno obiskati čebelarje. Med, sadje in zelišča je najbolje uživati preventivno in ne šele takrat, ko zbolimo, je bilo slišati na dnevih zelišč v Črnomlju. Dobrih 6 let je minilo, odkar je v Črnomlju začel delovati klub tajskega boksa Muay Thai Gym Gladiator, v katerem dnevno trenira skoraj 30 mladih. Med njimi Nastasija Koca iz Lokov pri Črnomlju, ki je na nedavnem svetovnem mladinskem prvenstvu v tajskem boksu pometla s konkurenco in si priborila zlato odličje. Na prvenstvu v turški Antaliji se je pomerilo 866 tekmovalcev iz 103 držav. Slovenijo sta pod vodstvom selektorja, sicer njunega trenerja Petrita Izairija, zastopala le 17-letna Nastasija Koca in 14-letni Žan Ilc, oba aktualna državna prvaka, borca črnomaljskega kluba Gladiator Gym. Imeli smo cilj priti na vrh, se smo tudi s tako ekipo krenili, no? Nastasi Koca, ki je v finalu prepričljivo premagala Poljakinjo, pri tem pa še iraško in ameriško borko, je to uspelo. Ilc, ki je prvič nastopil v reprezentančnem dresu, pa se je srčno boril kljub zastrupitvi s hrano. V 7-krat ali 8-krat po noči sem šel bruhati in bolje tudi se nisem mogel take borbe narediti, ko bi jo lahko. Ki je pa sicer premlače za eno tako veliko tekmo, ampak bo pa tudi prišel dan, ki bo tudi on fajn dober. Tako kot Nastasija, ki trenira že 6 let in ni za uspehe, dodaja njun trener. Kaj je zdaj cilj, Nastasija? Ja, da osvojimo še kaj takega svetovno evropsko, po olimpijske. Boš vztrajana? Da, seveda. Prihodnje leto bo prestopila v višjo starostno kategorijo in bo najmlajša med dekleti, ki tekmujejo že skoraj toliko let, kot je stara Nastasija. Tega so fajn prednosti pred njo, ampak ne vidim nekih večjih težav, tako da v jako kratkem času bi ona znala tudi njim tam zobe pokazati se. Je namreč velik talent in če bo vztrajna, če bo trdo delala tako kot doslej, se bo zagotovo uvrstila na olimpijske igre leta 2024 in se domov vrnila z medaljo, je prepričan njen trener. Definitivno, sigurno. Če pridemo tam, imamo medaljo, sigurno. Skoraj sigurno. Ne? In kaj pravi sicer redkobesedna svetovna prvakinja? Vse imam, nimam kar reči dobrega trenerja, super je on. Verjame vame, to je vse, kar rabim. Starši isto mi podpirajo, tako da nimam kaj. Trdo bo delala in vsak dan trenirala, dodaja. Priložnosti za dokazovanje bo imela mlada Belokranjka še veliko, pri tem pa je veliko uspeha želimo tudi mi.
Hvala za pozornost in lahko noč.